Danes je na gačah lep zimski dan, ekipa je pripravljena za sneževanje, na pozicijah je 15 stopov, popoldne čakamo primerne temperature za zasnežit, da bomo lahko odprli čim prej smučišče za vas. Smo na spodnji postaji trosedežnice Gričice, pripravljamo še zadnja pripravljalna dela, letos nam jo je uspelo celoti obnoviti in kaj ne rečem, letos sedežnica bo. Kot vidite, imamo pravo zimsko idilo, naprave so pripravljene za obratovanje, prav tako pa poteka za zasneževanje, tako da gas na gače.